Spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, gospe in gospodje, tovaršice in tovariši, bratje in sestre in spoštovani vsi ostali, pozdravljeni v naši neverjetni, razburljivi oddaji Dobrodan Slovenija. Moje ime je Violeta Tomič in ob meni sta še dve voditeljici, Ana Marija Mitić in Katarina Keček. Pozdravljeni. Divija. Pozdravljena. Dragi dami, za nami je precej lenoben in dolg vikend. Poln hrane, pirhov, šunk. Kako sta kaj preživeli? V ugotovitvi, da mi meso več ne dene dobro. Včasih sem bila velika ljubiteljica teh zažiralnih pohodov oziroma gotive, kot smo mi ljubkovalno rekli. Zdaj pa seveda dajemo prednost zdravju, predvsem tem obiljem in se v bistvu fokusiramo družinsko in prijateljsko, lahko pohvalim, bolj na to duhovno plat, ki je sočutje, ki je lepota do življenja, ki je sprejemanje vsega, kar prihaja in ki je seveda upanje v to, da lahko skupaj se ustvarimo boljši svet. Lepo, Katarina. Kaj hočeš reči, nisi pekla potice, nisi barvala jajc, nisi hrane žegnala v cerkvi. Kako pa si pol praznovala veliko noč? Sama s sabo. Meditaciji? Duhovno in absolutno praznovanje pomladnega solsticija je tradicija tudi v mnogih predkrščanskih kulturah, ne, ko so proslavljali ta veliki dogodek, ko se narava začne prebujati in seveda je duhovno doživetje, ne, tudi brez težke hrane. No, tako da, lejte, pa recimo, tudi uro smo premaknili, ne, in kako pa to kaj vpliva na vaju? Jaz sicer, hvala Bogu, da se je to tokrat zgodilo med prazniki, pa smo imeli še en dan, bom rekla v ponedeljek, da smo se mečkar malo navadili na to, pa tudi hvala Bogu, ne, da zdaj tele ure primika tehnologija sama, brez nas, ne, razen tistih parih ročnih ur. Tako da bom rekla, da v nedeljo niti nisem opazila, ker je na telefonu in računalniku se vse samo premaknilo. Čutila pa sem izgubo te ure. Ne. In kot vemo, ne, že 10 let se Evropska unija tudi kvarja s tem, da bi to neumnost ukinila, ker so ugotovili, da ni nobene koristi oziroma, da so se spremenili in načini dela in nihče, zelo redko nekdo začne ob 6, 5 zjutraj delati. Ne. Ni neke koristi iz tega, ampak še kar držijo ta neumna pravila. Ne. In kakor ugotavljam po državah, kakor berem po državah Evropske unije, imajo ljudje več težav s tem, kakor je koristi. Ne. Tako da upam, da bodo slej, ko prej to neumnost ukinili in da bomo imeli pač enoten časovni pas. Vama je to všeč, te menjave? Pa to? Ne, nikakor. Mislim, komaj se navadiš na en čas, že preskakuješ na drugega. Tako da zdaj se zbujam sredi noči, dobesedno, in to nikakor ni fajn. Ne. In ta Evropska unija bi lahko tudi kakšen pameten ukrep sprejela. Ne. Ne, tako, da bi bil, tako, da bi bil dobro vseh državljanov. Ja. Ampak, če ste opazile, tudi nebo je bilo nekam čudne barve, tako približno, kot če bi gledal en velik pirh, ki je pobarvan z lupinami od čebule. Tako bolj peščeno, rjave, rumene barve. Ba je nas je obiskal afriški puščavski pesek, ki nosi s sabo cel kup strupenih. Res je bilo toplo zelo, no, pa tudi veter je bil toplo, ki je pihal, jaz imam veter rada, no, tako da sem opazila to. Vse, mislim, vemo, to se parkrat na leto zgodi, sploh poleti, nič nenavadnega. Zdaj znanstveniki, se verjetno so tudi vedve malo to gledali, niso si čisto jasno, ne, koliko je ta prah za nas nevaren oziroma nenevaren. Pravijo, da ne dela neke velike škode, ne. Razen, bom rekla nam, ki smo rizični bolniki, pa astmatiki, pa razne dihalne, ne. Ampak jaz nekaj priporočil, no, to me malo moti, ne, recimo bom rekla od NIJZ-ja, ne, nisem opazila, torej, ok, ne hodite ven iz hiše, ampak hoditi ne ven iz hiše v pomladi, ko vrt kliče, ko je sonce zunaj, mislim, res težko, a ne. Mogoče bi pomorali maske nozati, ne? Aplikacijo, jaz se prej kot nekih teh lokalnih smernic, pa to vedno rada poslužim svetovnih meril, pa vidim kaj, kakšen znanstvenik, še kakaj druge univerze. In kaj pravi o saharskem pesku? Trenutno je na tej AirVisuals, en izmed popularnejših aplikacij za kakovost zraka, pravi, da je vse v redu, da gremo lahko ven, da je 13 stopinj in sonce in tako. V Beijingu recimo je zelo katastrofa, bolj kot recimo pri nas. Brez prahu. Lahko pa vsak dan malo verimo, ali dobro, ali ne, in tako, ne, da luftamo takrat, mislim, mene može tukaj pesek na avtu, če lahko čisto domače povem, ne? Meni za avto vse eno. Jaz pa ne rada čistim svoj avto, zopet poziv vsem tistim prijaznim, ki bi to lahko storili na mesto mene. Gume bomo kmalo menjali, avto je treba oprati, tako, no, kje ste zdaj te moški? Se bo padal dež, no, si jutri spet pa ga bo opravil, tako da se mi zdi škoda kemičnega čiščenja, dež ti ga bo spravil čez par dni, no, se je bil malo rumen, naslednjič bo pa čista, ne? Ja, včeraj je deževalo cel dan in je kar krepko spiral ta prah.
ki pa je, ba je zelo dober za zemljo, pazite. Ti prašni delci so ba je polni nekih rudnin, ki nosijo sabo fosfor, pa kalci. Pa ker konc koncev niti ni tako slabo, ne? Ker je pa za človeka pa pravijo slabo, točno to, kar si omenila, ne? Za dihalne poti, astmatike in tako. Ni je za ni izdal, kakor sem jaz zasledila, nobenih priporočil. Vremenari so nas opozarjali, ja. Naj ostanemo rajši noter. Tako da kakorkoli že, dež bo sprav tudi to. Ne? In spet bomo svobodno dihali. In zemlja bo preživela in če nas hoče zdemolirati, tako kot dinozauri, nas pač bo, ne? Ampak kar je zanimivo, ne? Ob vsem tem, da imamo cel kup ukrepov, ločevanja odpadkov, pa ne smemo kuriti na les, pa na drva, pa na, ne vem, ločujemo, pa ne, ne vem, premoga in ne vem, česa pa pa z Afrike pride cela pošiljka nečesa, kar je pa ba je grozno nezdravo. Mislim, a ni to malo krivično? Ja. Krivično je tudi, ko vesno ločuješ odpadke, pa veš, da tiste lupine citrusov v bistvu ne grejo biološko, zato ker so preveč obdelane s pesticidi, pa potem poskrbiš za to, da so vse embalaže oprane, da ne dajemo onesnaženih embalaž. No, v tisto embalažo pa v bistvu ugotovijo, da pa s tem spiranjem pa tudi naredimo ekološko več škode kot koristi, tako da včasih malo težko biti pameten, kako res pomagati naši naravi, okolju in sočloveku, da bi bili vsi srečni. Ampak vsi srečni itak nikoli ne bomo. Če ste nesrečni, to gladko zvalite na retrogradni Merkur, ki spet prihaja. Oho, veselje. Če slučajno ne znate pisati mailov ali pa ste mogoče nesramni, tudi to je retrogradni Merkur in še vse možno. Partnerstvo ne deluje, slaba komunikacija, retrogradni Merkur. Ne? Zakaj bi sprejemali odgovornost sami nase, ne? Ko pa lahko jo obrnemo na koga drugega. Vsekakor, jaz iz srca želim, da vse težave od saharskega peska do retrogradnega Merkurja uspešno rešite. Me pa bomo tudi pomagali. Ne? Oj, ja. Težavo lahko še no, to so bili kratki horoskopski nasveti, ne, v oddaji Dobar dan Slovenija. Načeli bomo pa še veliko zelo zanimivih in perečih tem, ampak po oglasih. Ostanite z nami. Spoštovane gledalke in dragi gledalci, pozdravljeni nazaj v naši neverjetni in razburljivi pogovorni oddaji Dobar dan Slovenija. In z vami smo še vedno triperesna deteljica pameti in lepote. No, in ob vsej tej praznični zaspanosti in ogromno hrane in druženja in tako naprej, se je vendarle prejšnji teden zgodilo nekaj, kar je nekoliko razburilo javnost, predvsem pa našo triperesno deteljico, kajti naša kolegica Ana Marija Mitić je objavila, da je ostala brez svojega dela, kajti YouTube je iz neznanega razloga izbrisal vse njeno delo od leta 2019. Kaj se je zgodilo? Ja, ukinili so moj YouTube kanal Mama Marija, kjer je seveda bil cvetober epizod o vseživljenjskih tematikah, od potopa v ledeno vodo, ki bo tako zelo popularen, ampak vedno iz preverjenih virov. Se pravi, moji gostje so vedno bili strokovnjaki iz takega ali drugega področja, s katerimi smo pol naslavljali te trenutno popularne ali pa ultimativno popularne teme. No in potem je zaradi tega, ker baje kršim Googlovo politiko. Kakšno s čim? Z golotom? No, nihče ne ve, dala sem mu poizvedbo, odzvali so se mi že, tako da hvala Google. Zdaj pa kaj bo, pa ne vem. Mislim, da je to mogoče rezultiralo v tem, da je bil ta škandal keto tablet, ki se vleče že predolgo časa. Jaz naj bi, gre za zlorabo, poudarjam, spletni kriminalci so ugrabili moje ime in javno podobo in zdaj prodajajo neke keto tablete. Ja. Tablete za hujšanje ne obstajajo, jaz se jih nisem posluževala, gre za pač spletni kriminal, ki je seveda v porastu in ga bo če dalje več. In mislim, da so ljudje prijavljali ne samo te lažne oglase, s tem, da bi pomagali, da se to ukini, ampak so mogoče prijavljali tudi hkrati moj kanal. In seveda uspeli v tem, da je ja, moje delo, to je v bistvu moj drugi otrok. Ne? Jaz se nisem odločila za še enega otroka, zato ko tudi zakon ni bil dober, ampak sem pa vse svoje energijo in ljubezen virtualnega vložila v virtualnega otroka, ki je bil mama Marija, zato da lahko mogoče kdo najde sočutje, najde podporo in seveda tudi koristne informacije za lepše in lahkotnejše življenje. Mene bolj zanima to, če si ti s tem kanalom kaj služila, denarja, to me bolj zanima, no? ker vidim, da se veliko ljudi loteva tega YouTube kanala. Čez YouTube nisem nad zaslužila, zato ker bi rabila več prometa, ker bi rabila več sledilcev, ker bi rabila mogoče tudi kakšno prodajo in se to gledati na to, koliko se trafika dejansko tam čez pusti. To sem jaz dobro namerno in dobrohotno, zato da pač pomagam komu s kakovostno vsebino, obešala in na svoj portal in seveda na YouTube kanal, ki je lažji za delivost in prek YouTube nisem nad zaslužila. Še, sem še. Pa še, ne, no.
svetska zvezda. Mogoče si na OnlyFans kaj več zaslužila? Ne, na OnlyFans pa nisem. Ne, še? Ne, pa mislim, da tudi ne bom. Le, nikoli ne reci nikoli. Nikoli ne reci nikoli. Vidim, da je to, bom tako rekla, kar pogosta praksa, če rečem tako, od cvetelih igralk, pevk, raznih estradnic na Balkanu, no, to bom rekla, pač očitno še neki kanal, ker ženske pač služijo denar. Razlogi so seveda zato različni. Tudi Slovenke vidim kar množično. OnlyFans. OnlyFans, ne? Zdaj, tam pa ne vidim neke zlorabe oziroma tako, da bi jim, ne glede na to, da so ti kanali plačljivi, nisem še slišala zlorabe, da jim kdo ukradu sporne slike, pornografske, erotične, kakorkoli z tega kanala, pa da bi jim okoli, ne. Tako da po moje verjetno upam, da boš dobila nazaj na svoj kanalček, dragi, svojega drugega otročka. Ja, če pa ne, pa pač nič pač novega naredila, ne. Jaz zaupam v to, da se vse zgodi z razlogom, tudi slabe stvari, ki jih res zadnje par let ni manjkalo, ampak to te samo krepi in v bistvu povzroči, da prideš točno tako, kako možeš biti, ker jaz, lahko mi se vzamete, lahko mi zgori tam, ker živim, lahko mi pač... Sam kan, YouTube kanal mi vrnete na to. Ne, tudi YouTube lahko vzame, lahko je izbrisan za večno, jaz sem delala z dobrimi nameni in upam, da sem s tem komu tudi pomagala. Vsekakor pa Omnia mea me comporta en zelo dober pregovor in to je vse svoje nosim seboj, ker pomeni, da lahko iz nič znova izgradim nekaj z lastnim srcem in inspiracijo. Čudovita misel, ampak če smem... Naše celo življenje se seli bolj na splet. Ja. Ne? Spoznavamo se več neosebno, ampak partnerje iščejo preko spleta. Tako je tudi veliko kriminala, ravno preko spleta, ne? In vseh zlorab in tega. Zgodil se je celo, da Eles ni mogel izplačati plač zaradi kibernetskega napada. Ne? In, kaj je vzrok vsemu temu, oziroma kdo bi moral to preprečiti? Ali policija, imamo ministrstvo tudi za digitalizacijo, ko je bila interpelacija gospe ministrice Stojmen Duh, je pač tam nekaj jamrala, da je to zato, ker je ona pač ženska, ne, pa še z Makedonije, pa je, mislim, ne, če delaš dobro, delaš dobro. Tako da mislim, da so bili ti argumenti najbolj butasti od interpelacije, najslabše ministrice za izobraževanje v času COVID-a. Mislim, da ima istega svetovalca, kakšno influencerko. Tako da, kaj po vaju, mislim, kdo bi moral nas zaščititi pred tem kriminalom. Zdaj, tako, kar si že ministrico Stojmenovo omenila, ne, mislim, da je tako znano je po medijih je pisalo, da je gospa v zadnjih letih svojega mandata zamenjala najmanj 4 tiskovne predstavnike in verjamem, da tudi ta zagovor v parlamentu ni pisala sama, se zato pa imajo in plačujejo zelo bogato svetovalce. Vemo, da so ti influenceri in razne agencije za komuniciranje računajo okoli 150 evrov na uro svetovanja, tako da jaz verjamem, da ona tega ni sama pisala in so očitno svetovali, da je dobro izkoristiti sovražni govor, ki ga je seveda bila deležna zaradi vsega tega, kar si naštela, narodnosti, migrantstva, čefurstva, tega, kar pa je omenila. Ni pa to seveda razlog, da se jo zvlekli na interpelacijo, ker razlog za interpelacijo ni bila njeno poreklo in njen način izražanja oziroma oblačenja, temveč njena nesposobnost, ki se je pač izkazala pri teh... kot vemo, je pač oprestala, ne, tole, vidimo, da se dobro pripravlja. Ni mi bilo všeč, bom tako rekla, nek aroganten način, na katerega se je spravila oziroma se je borila proti vsem ostalim poslancem. Po drugi strani pa tudi pogrešam, tako kot pri vseh teh ženskih interpelacijah, podporo iz njihove stranke. Ja, ja, no, tako. Je uprosti javno in nihče izmed njih ni podporil, tamo dobro veš, Dominiko so podpirali oziroma celo zavračali in protestirali pred njej celo lastni člani stranke. Ne? No, ampak jaz sem nekaj interpelacij doživela, ne, na svoji koži, bila sem v parlamentu takrat in ponavadi je vedno tako, da ni odvisno od tega, kako je pripravljen ta, ki je interpeliran, ampak od tega, ali ima podporo v lastni stranki ali ne, koliko glasov dobi. Recimo, en tak, imela, ne? En tak primer je bil Janko Weber iz SD-ja, ki je bil obrambni minister in on je takrat, ko se je prodajal Telekom, dal narediti raziskavo, kako bo prodaja Telekoma vplivala na našo varnost. Tudi kibernetsko. In takrat so ga, predvsem v Novi Sloveniji, ker se je predsednik mladi želel biti obrambni minister, interpelirali. SD se mu je odrekel, ni ga podprl, čeprav jaz mislim, da to, kar je naredil takrat gospod Weber, da je bilo zelo na mestu in odgovorno,
ampak je odletel. Od takrat naprej več nismo slišali za njega. Jaz mislim, bom tako rekla, da se natrž država oziroma državne inštitucije niti ne zavedajo velikosti tega problema. Spomnim se, da je Slovenija delala prav strategijo kibernetske varnosti leta 2016 ali 2019, tam nekje, v kateri so bili vpleteni vse, skoraj vse državne inštitucije. Ne more biti samo, bom tako rekla, ministrstvo za digitalno preobrazbo odgovorno za varnost. Tukaj noter so vpletene vse organizacije, od MNZ-ja, od obrambnega ministrstva, Sove, pač vse tele in mora biti neka povezava med vsemi temi. Ne? Vemo, da so hekeri dost boljši, kot naši državni uradniki, ne, ki se ukvarjajo z računalništvom. Tako pa je. Mogoče bi bilo dobro, če bi nekega hekerja zaposlila, ne, bom rekla, za zamenjavo za neko dolgoročno zaporno kazen, glede zaradi spletskega napadov, kar se seveda lotevajo tudi v drugih bolj, če rečem temu, civiliziranih in naprednih državah, kot so Amerike. Spomnimo se veliko filmov, ne, kako je prav FBI pa CIA. Tako, zaposlila hekerja, mlade kriminalce, ki so bili zelo ravno dobri. Zato, da jim je lahko zaščitil to varnost. Pri nas takih zgodb pač ni. Ne. Žal ne. Bilo bi pa modro. Jaz sem pa prav pred par dnevi dobila obvestilo pošte Slovenije, da me čaka en paket in da imam nepopolne podatke. Se mi je zdelo, da sem nekaj v medijih zasledila in vendar sem prinesla to obvestilo na pošto in so rekli, da to ni njihova stran, da je, ampak podobna pa zelo, samo malenkost je drugačna. Ne? Zahtevali so pa od mene kartico, s katero bi plačala 0,25 centa. Nič denarja, ampak imeli bi pa številko moje kartice. Ja. Ne vem pa, če vas tudi kličejo, da ste kriptovalutne milijonarke mene, vsake toliko... Na žalost ne še, pa vesela, če bi bila kripto... Mislim, da bi nerka, postali... Ali pa, če sem kaj, kakšne bitcoine pozabila, prosim, če mi vrnejo. Ne, moji nikar, so, moji. Nikar ne pozivaj. Meni so rekli, da sem jih pozabila v eni denarnici. In? Pa jaz včasih se igram z računalnikom, tako da nisem lazihara, sem ali nisem. In potem so me vodili čez postopek, pazi. Sem se pustila voditi čez postopek, ki je trajal eno uro. Vtipkajte to. Mi ne vidimo vašega računalnika, veste, vtipkajte to. Ampak jaz sem jim dala številko praznega računa. Yeah. A se to ni bilo toliko težko, ne? Ampak vseeno. No in ko so prišli do tega, ko so hoteli 1000 evrov dol potegniti, je pa zavladala panika. Govorili so po eni polomljeni slovenščini z ruskim naglasom in ko sem jih vprašala, če so Rusi, so rekli, bok ne daj. Bok ne daj. Tako da tega bo vedno več, ne? Ja. Rekla, tako, ko so pač prevare, goljofije, ropi, ulomi, kraje pač v realnem življenju, se to vse prenaša v virtualno realnost in vsak posameznik se mora zavedati. Ne? Tle, mislim, ni za pričakovati neko varnost od države, ampak vsak posameznik mora točno vedati, da svojih osebnih podatkov ne sme nikomor dajati, sploh neznanih. Čim manj dete svoje bančne številke, svoje pine ali pa karkoli. Jaz recimo uporabljam že leta PayPala, ne? Pač naložiš denar in ga uporabljam za spletne nakupe. Nisem nikoli imela težave s tem. Berem pa, da se veliko pojavlja. Recimo, ljudje si pritožujejo, sploh starejši, da dobivajo pakete za neko 20 evrov, 10, ne, in zdaj vsak človek prača, ker misli, da ni nekaj tašnega, noter se pa nakaja neka neumno za pol centa ali en cent in nimaš kam vrnih teh. Ne. Torej, če niste naročili, ne jemnite, zavrnite, ne padete na fore, ne, ker to je kaj pač vsak dana. Ne. No, predvsem starejši se morate še bolj paziti, no, jaz že spadam v to kategorijo, zato si drznem to reči, ker nismo tako zelo spretni pri teh računalniških fintah in zelo hitro ljudem zaupamo, napačnim ljudem zaupamo, treba je biti popolnoma previden in vsako stvar rajši trikrat preveriti. In najlepša hvala za vašo pozornost ta trenutek. Vidimo se po oglasih, ostanite z nami. Pozdravljeni nazaj v naši pogovorni oddaji Dobar dan Slovenija. Z vami smo še vedno cvet lepote, modrosti in celo zgovornosti. Naša triperesna deteljica Katarina Kečak, Ana Marija Mitić in jaz, Violeta Tomić. Skratka, nas pretresa zelo kruta in žalostna zgodba, namreč na Balkanu, točno v Srbiji, je izginila mala deklica Danka, povsod jo iščajo, neuspešno, tako da vse tri smo matere in predstavljamo si, kako je lahko hudo, kadar ne veš, kako je tvojemu otroku, kje se nahaja in kaj se z njim dogaja in kaj pravi ta o tem? Ja, verjamem, da si tudi tako, kot jaz, pač vse so poročila pa ona pač teh zgodb in to socialne omrežja. Žalostno je seveda, ne, ker imamo ljudje očitno tako bolano domišljijo, da zdaj iz tega tragičnega dogodka delajo en čuda, teorije zarota, ne? Da naj bi jo mama prodala, da naj bi jo skupaj prodali, da naj bi bila ugrabljena v Romuniji ali kjerkoli pač že, oziroma da so starši vpleteni. Danes je 8. dan,
osmi ali deveti, en teden je potem. Sami vemo, bom tako rekla, ne, ker smo pač strokovnjaki, ampak ker smo toliko pogledali nadaljevank kraljev na zločina na kraju in podobnih, a ne, da po dve dneh je možnosti vedno manj, da pač to najdejo. Najpomembnejše so prvih 48 ur, od tega smo že daleč nazaj. Kaj se je točno in zakaj zgodilo na Tinstebanskem poru? Vprašanje, če bomo kdaj izvedeli, a ne? Ravno zdaj le spremam neko zgodbo, ki se je zaključila podobno v Franciji. Najdli so dveletnega fantka Emila, ki je tudi zginul iz domačega dvorišča pred dvemi leti. Zanimivo, da so policisti tudi takrat prečesali cel teritorij, vse so prekopali, podobno kot v tem primeru. Ravno hočem to povedati, da so par dni nazaj najdli 90 metrov stran od njegove hiše kosti tega dečka. A ne? Statistika tudi kaže, da so, bom tako rekla, vsa ta izginotja nesrečna mehnih otrok, v 85% pač upleteni starši, na žalost. Verjetno je tudi posledica tega, da pač oba starša in celo družino zdaj tako masovno in dolgo sprašujejo. Ne? Zdaj tile posnetki, da ne bi se pojavljal v Dunaju ali pa kjo okoli, sicer ne verjamem tako. Taki mehni otroci, dobro vemo, črni mehni otroci, dveh leti so si zelo podobne punčke, a ne? Ja, ko težko ločeš, ne? Sploh so pa slike slabe. Jaz se bojim, ne? Da bo ta zgodba postala tako, kaj je zgodba Madeleine, ki poslušamo že kok 14 ali 15 let, a ne? Čez več. Da je zdaj, nerešena. Da ne bomo, ampak imamo tudi v Sloveniji en tašen podoben primer, kot je ta Danka, skoraj 40 let zdaj bo tega, kako je takrat 11-letna Maja Volodja izginila iz bloka na Kuzmičevi 5 v Ljubljani, šla je zvečer na smeti in poiskati mlajšega brata in od takrat so se izginile vse njene sledi. Hočem reči, Slovenija je mejhna, ne? Zagotovo nekdo nekje ve, nekje videl. Mlajna punca je izginila, niso je najdli 40 let. To je najbolj znan, nerešen primer izginotja otroka. Drugač pa trenutno pogrešamo 4 mladoletne otroke v Sloveniji, ampak v vseh primerjih je to povezano z odvzemom mladoletnih oseb oziroma kaznivim dejanjem povezanem z slabimi ločitvami. No, žalost, bil je še en primer, tam Čateš ob Savi, tega se še jaz dobro spomnim, triletni fantek je izginil in potem so v gozdu našli njegove oblekice, ampak njega nikoli. Tako da ja. Mislim, žalostno pa je seveda, da vedno so prvi osumljenci starši. Je zelo boleče, čeprav tudi je treba tam iskati. Ne? Je treba tudi razumeti, da jih treba izločiti vsega tega procesa. Ne? Ja. Rekla s temi biološkimi, s temi pa DNK-jem. Ne? Zato tudi pridejo domači prvi pač v prvi krok zaslišovanja, ne? To moramo razumeti. Ne? Pa tudi po sami psihologiji zločinov, tudi v, ne samo pri ugrobitvah otrok, ampak tudi pri tem, ko je nasilje eskaliralo do te mere, da se je končalo z bojem, namernim umorom, kakorkoli že, so bili velikrat, ne samo osumljeni, ampak tudi potrjeno, krivi ravno partnerji. Ja, in starši. Zadnji primer, zelo znan, mislim, tako se na Balkanu se v zadnje mesece res dogaja, bom tako rekla, ne čuda nekih nepojasnenih zločinov. Makedonija je bilo par mesecev nazaj, ker je oče sodeloval pri ugrabitvi lastne mladoletne hčerke, ki je med te ugrabitvijo celo bila ustreljena. Tako da, mislim, hočem reči, ameriški filmi, ki gledajo, se dogajajo tudi na našem kraju, to žalostno. Super se mi zdi, da je Srbija pri tem izginotju prvič uporabila ta mednarodni, bom rekla, klicni center, poziv za alarm, Ambria Alert, ne, prvič. In sem, jaz tudi nisem vedela, da se v Sloveniji to uporablja in sem zdaj malo raziskovala, ker smo se rekli, se bomo pogovarjali o Danki. Tudi v Sloveniji to velja že od januarja letošnjega leta. To pomeni, če izgine nek otrok, da vsak od nas in na televiziji, na vseh medijih, se vsake pol ure, pri prvih 48 ur pojavljanje na slika in pač telefonska številka, tako da vsi vemo, da je pač izginil otrok iz Slovenije, kar se mi zdi prav, a ne? Ja, no, ampak ko si že omenila, ne, Makedonijo pa to pa ugrabitev, imamo pa v sosednji Avstriji grozljiv primer, ko je oče dolga leta imel kleti zaprto svojo hčerjo, posiljeval. Seveda, Fricel je grozljivo, ne, in mu je rojevala otroke, mati je pa živela zgore v nadstropju te iste hiše, ne. Kako je to šele sprevrženo. Ne? In tukaj bi pa se jaz tudi vprašala po materi, kako lahko nasede in ne išče svojih hčere. Zdaj, mi, ker smo ženske in ker smo materje, seveda zelo, bom tako rekla, obremenjujemo in krivimo to mater, ne? Ki je to prikrivala, ki ni. Ampak, če smo iskreni, je bila tudi ta ženska zagotovo žrtev od Fricla. Ne? Mislim, ali pa sodelovala pri njem, pri tem zločinu. Ne? Dve varianti sta. Jaz mislim, da je bila, ker gospa pol ni bila niti obsojena. On je bil zaprt, ona pa ni bila obsojena. Jaz mislim, bom tako rekla, da je bila njena obrambila ravno to, da je bila tudi sama žrtev,
njegovega nasilja, da tudi njo pretepal, ne vem, drugiral ali pa karkoli počnel. Ja, še hujše se mi zdi, ko zvemo, da so matere vedle za zlorabo otrok, pa da so zatiskali ali pa zanikali. Ja, to se mi zdi še ali pa niso bile zmožne pomagati. Ne? Žrtve absolutno ne gre kriviti, zato ker nihče ne ve, kakšni so samoobrambni mehanizmi, ki jih nekdo ima in koliko kdo zmore se postaviti po robu, tistim, ki nasilje nad njim izvaja. Ne govorimo samo fizično, noro, tudi o psihičnem. Ja, noro se mi zdi tudi to, ne? Poznam recimo par zgodb, da matere niso verjele svojim hčerkam, so jim pripovedovali o tem, kaj se jim dogaja. Ponavadi so se te zlorabe dogajale tako kot vedno, ne? Strani znancev, sosedov, prijateljev, družinskih članov. No, to se mi zdi pa, to, jaz sem se vedno sprašovala, kaj bi jaz naredila v tem momentu, a ne? Ali verjeti otroku, ker ti pride z neko tako zgodbo, ali ne verjeti in se mi zdi, da se moraš otroku vedno 100% postaviti ob strani. No, tega pa ne razumem in take ženske moram reči, da zaničujem. Ja. No, jaz se tukaj popolnoma strinjam. Na stran partnerja in ena stran, govorimo o mladoletnih otrocih. Tako je, tako je. No, skratka, in teme otrocih so vedno najbolj boleče in pereče in že v vseh pravljicah tudi beremo, ne, take podobne aluzije na te stvari, ki se nam dogajajo še dan danes. Še danes. Mogoče pa lahko tudi sami kaj preprečimo, ne, tako da ne objavljamo otrok po internetu preveč, kako so ljubki, zato ker kolikorkoli si mi zatiskamo oči, predvsem temi ugrabitvami, zločinskimi dejanji in morebitnim trgovini z belim blagom, ali pa seveda temu, da bi ugrabili našega otroka in ga prodali za organ. Če bo pisal, Jakob in Maša, se vozite v ta in ta vrtec, ki ga bomo pridno objavljali, bodo možnosti za to, da nekdo kaj tacga slučajno strašnega naredi, če dalje večje. Tako da mogoče moramo mi, ki smo odrasli odgovorni, vsaj štejemo. Ampak Ana Marija, v tujini, ne, če pogledaš v tujini, vsi estradniki, pevci, filmski, igravci, nogometaši, vsi objavljajo svoje družine, svoje otroke, skoraj vsakodnevno Beckhamovi, mislim, tako hočem reči, tam ni nič to nenegavatnega in se ne ugrabljajo otroci. Otroci kraljeve družine so vsaki dan v medijih, a ne? Ma, vsak ima tri varnostnike, pa mislim, da je zato precej poskrbljeno. Ja, mislim, da je zaradi tega, ali kaj, ker imajo varnostnike. Zagotovo. Zagotovo imajo tlele mehanizme, s katerimi se poskušajo temu obraniti. Jaz sem zelo proti temu, da se otroke objavlja na spletu, kakorkoli, pa ne bodo še tako ljubki s svojimi modrimi očmi in gladkimi ritnicami, ko lulajo na kahlicah. Teda vas naprošam, da spoštujete integriteto lastnih otrok in da se potrudite za to, da so upoštevane njihove ustanovne pravice, ki so seveda tudi pravica do zasebnosti. No, in ker smo že pri otroštvu, ne? Ne? Danes je Mednarodni dan otroških knjig. Tako da se trenutek se vrnemo nazaj v otroštvo, me zanima, katere so bile vaše oziroma najljubša knjiga. Ne? Kaj ste rade brale? Jaz imam trenutno 100 najljubših knjig, vse nekako... Zdaj, ko imaš drugo otroštvo. Zdaj si v dinozaurih, ampak kaj si pa ti brala kot punčka, ko si bila mehna? Moj se spomnim mladinske pet prijateljev, sem bila velika fenica Pike Nogaviške, te neustrašne pogumne punčke, ki je znala konja dvigati, pa še učeta. Tako da, to. No, jaz sem pa kot prvo knjigo prebrala Janko in Metka. In je bilo grozno strah, čarovnice, vsega tega. Ja, res je grozno. Si lastni starši te pustijo v gozdu. Pa ker se je oče poročil. A ni nekaj hujšega, kada te lastni starši zapustijo in to mi poslušamo celo otroško. Ampak, lejte, to se dogaja pa zdaj na drug način. To, kar smo v pravljicah nekoč brali. Torej, spoštovane gledalke in dragi gledalci, ne pustite se ustrahovati. Nikomur, ne pravljicam, ne spletnim prevaram, ne okoljskim spremembam, niti afriškemu prahu. Mi živimo ta trenutek, naš čas, zunaj je pomlad, vse je v cvetju in tudi vi ostanite v cvetju do jutri, ko nas spet lahko gledate na vašem priljubljenem kanalu TV3 ob 18.25. Do takrat pa vam voščim nasvidenje, Slovenija!